Zelo dobro sem, zato ker verjamem v nekaj, veste, jaz vedno verjamem v ljudi. In ko sem z njimi, sem nadpovprečno najbolje. In danes pa lahko to samo ugotovil. Vse generacije so danes tukaj. In jaz sem del njih in na to sem ponosen ljudje. Volilna kampanja se raja v nekaj en teden. Že kao utrujen, ja. Jaz mislim, da je šele začetek. Jaz sem bil bistveno bolj utrujen v tem mandatu, ko sem se izjemno trudil za to, da sem v te občine, v katerih prihajam in to prihajajo tudi moji volivci, ki so mi seveda zaupali ta mandat, skoraj čisto vse za to, da smo tukaj. Vsej pod tem mandatu sedaj lahko rečemo, da, smo, da je naše življenje tukaj bistveno boljše, kvalitetnejše, bom rekel, na vseh področjih dela. Ki so izjemno pomembna za to, da lahko ljudje normalno funkcionirajo, normalno preživijo svoje življenje, za kar pa je naša naloga in dolžnost, da poskrbimo tisti, ki smo v državnem zboru. Naša dolžnost je in moj izziv je bil storiti čisto vse, da bo po mandatu, ki ga bom jaz zaključil, ljudem lepše in bolje. In da bo njihovo življenje kvalitetnejše. Ja, dejali ste, da verjamete v ljudi, pa verjamete tudi, da ljudje verjamejo v vas. To sem prepričan. Torej, lahko rečemo, da je ta zabava že neke vrste generalka za 21. september, razmišljajte rezultatov? Jaz mislim, da ste vi zelo blizu resnice. Še eno vprašanje. V športu pravijo, da je na slovu dosti lažje dobiti, ko ga obrani. Vidite, da je v parlamentu podobno, se pravi, lažje je bilo priti noter, ko obrani se ne zlata. Zagotovo je bilo lažje vstopiti starič v parlament, čeprav ni bilo enostavno. Veste, jaz sem na zadnji volitev dobil malo manj kot 33% glasov, to je britanski rezultat. Ko vstopiš prvič v državno politiko, čeprav sem predtem bil praktično že 3 mandate v lokalni politiki, bil sem tudi v regionalni politiki in praktično sem bil tudi vse posod, bom rekel relativno uspešen, nikoli ne bom rekel, da sem bil zelo uspešen, veste, ker bi še vedno lahko bil boljši igral. Ampak vam pa lahko povem, da pa je pomembno, izjemno pomembno, da se zavedaš, da mandat, ki si ga dobil, ni večno. In jaz sem se ga zavedal prvi dan, ko sem vstopil v parlament in na tem sem gradil. In jaz sem prepričal v tem trenutku, da sem storil čisto vse za to, da mi ljudje zaupajo. To je pa tisto ključno. Kaj veste, ti moraš v tistem svojem prvem mandatu dokazati, da si vreden zaupanja. In jaz sem prepričal, da sem to storil dostojanstveno, odgovorno in v dobro teh ljudi, ki tukaj živijo. Še zadnje vprašanje. Kaj bo vaš največji cilj v naslednjih 4 letih, nakoliko boste znova potrjali kot poslanec? Moj največji cilj je bil že v prvem mandatu. Storiti tisto vse, da zadržimo čim več delovnih mest v teh občinah, v teh krajih, ker je izjemno težko in izjemno pomembno vsako delovno mesto. Veste, izjemno težko je priti do delovnega mesta. In to mi je uspelo, praktično smo zadržali skoraj vsa delovno mesto v Valovi. In hkrati mi je uspelo, skupaj seveda vsemi mojimi prijatelji, vsemi tistimi, ki so bili pripravljeni, med drugim tudi HIT, financirati občino Šetil. In danes veste, da imamo v občini Šetil fond, to je turistično-zabavišni center, ki zaposluje blizu 200 ljudi. In to je izjemno pomembno. Mi nismo niti enega delovnega mesta izgubili, vendar smo to zgodbo nadgradili z novimi delovnimi mesti. In to je tisto ključno vprašanje, za katerega se bom jaz zavzemal. In še eno, torej jaz se zavedam, da so Slovenske Gorice turistično okolje, ker je možno in je izjemno pomembno veliko, veliko staviti na razvoj turizma. In mi imamo tukaj izjemno odlična vina. Mi imamo tukaj izjemno odlične vinare in predelovalce vin. Zdaj, to je treba zdaj spraviti na trg, plasirati na trg. In to je tista naslednja stvar, ker jaz vidim priložnost tega okolja, pa tudi slovenske države. Turizem mora biti ena od ključnih gospodarskih panog v prihodnem razvoju slovenske države. Ja, zdaj pa res vam vprašanje. Omenili ste Palomo. Kako komentirate zadnje dogodke v Palomi? Kaj menite o novem vodstvu in kako vidite prihodnost Palome? Ja, to vprašanje je pa izjemno zahtevno. Veste, jaz lahko povem, da sem čisto vse, kar je bilo v moji moči kot politika, storil za to, da bi se tu obdržalo čim več delovnih mest. To mi je seveda v nekem delu tudi uspelo. Jaz nisem nikoli poskušal svoje odločitve, ki sem jih sprejel, ko sem vstopil v parlament, spravljati v javnost skozi medije, tako naprej, in takrat pa povedati, da sem jaz tisti, ki delam za vse
zato da bi Paloma preživela in da bi tukaj pač se to podjetje tudi prihodnje razvijalo. Jaz sem to delal dostojanstveno, z vso odgovornostjo za ta kraj in za te ljudi. Jaz sem od tam doma, jaz za to živim. Jaz sem prepričan in jaz bom tudi čisto vse nadvijal v prihodnje, da bo podjetje Paloma postalo in se razvijalo v kontekstu, ki sem na jaz od samega začetka, ko sem vstopil v parlament in tudi pred tem, ko sem bil v lokalni politiki zagovarjal. To pa pomeni razvoj podjetja, produktivna delovna mesta, se pravi delovna mesta z višjo dodano vrednostjo in zatem bom jaz seveda tudi spal in se maksimalno aktiviral, da se bo to zgodilo. Torej verjamete, da se lahko Paloma vrne na pot v stare slave, kot je že nekoč imela? Jaz sem v to prepričan. Če bi to ne bi bil prepričan, sem tudi prepričan, da ne bi vstopil v državno politiko, ker to bi eden izmed ključnih izzivov za me. To ste mesto veliko krat govorili. Marsikdo iz tega okolja ali pa širšega okolja, dajte roke v stran od Palome. Jaz sem vstopil v parlament, zakaj? Zato, da bom delal interesu teh ljudi. In večina naših ljudi je zaposlenih v Palome. Zatem pa še to ni najpomembno, pomembno še tudi to, da je potem vse vezano to, vse trgovine, gostilne, mala podjetja, skoraj pred tem prak, so vse vezano posredno ali pa neposredno na Palomo. In to so tiste stvari, ki so izjemnega pomena za prihodnost cele te regije, od Trakone do Maribora in tukaj, se pravi torej, Trakona, Maribor, Lenak. Kompletni ta razen praktično pokriva to podjetje. In gledajte, zato se bom jaz izjemno in absolutno maksimalno zavzemal, da bo tu ostalo čim več delovnih mest, da bo ponovno preživelo. To je moj večji moto in zatem bom stal do konca, ker sem pač tak človek, ker izjemno cenim ljudi in imam izjemno rad ljudi, da to ni še vem, oni pa za me. In to je tisto, kar je naša sinergija. In to je tisto, kar nas skupaj povezuje in nam da, in nam aktivira za to, da zlati svoj desek energije vložimo v to, da to obranimo in to nadgradimo. To je to, kar ja želim in to je to.